Živjo, če se katera mamica po porodu soočila z diastazo, potem ne klikajte naprej. Ste na čisto pravem mestu, saj bomo ravno začeli z vajami za preprečevanje diastaze trebušnih mišic. Skupaj zmoremo vse! Usedemo se v udoben položaj, oči zapremo in se fokusiramo na globoko trebušno dihanje, pri čemer ob vdihu dovolimo, da se v trebuščku ustvari veliko prostora, ob izdihu pa aktiviramo kompletno trebušno muskulaturo. Iz seda položimo roko na tla tako, da komolec poskusimo približati podlagi. Drugo roko odpremo proti stropu, pri čemer pazimo, da je čim bolj iztegnjena. Z nagibom v stran razteg še povečamo. Iz seda se opremo na eno roko, drugo pa usmerimo proti stropu. Sočasno dvignemo tudi boke. Izmenično ponavljamo na obeh straneh. V sedečem položaju roki odročimo in začnemo vrteti naprej. Na polovici časa obrnemo smer rotacije in roki vrtimo nazaj. V sedečem položaju roki odročimo in jo začnemo dvigovati in spuščati. Tempo naj bo takšen, da ga lahko ohranjamo skozi celoten čas izvajanja vaje.
Sklenjeno elastiko si namestimo okrog zapestja, komolci dvignemo predse, približno v višino ramen, roki pa razklenemo toliko, da je elastika ves čas napeta. Komolce iztegujemo in krčimo, pri čemer pazimo, da so komolci ves čas dvigneni in da je elastika napeta. Iz sedečega položaja se strupom rahlo nagnemo nazaj. Sklenjeno elastiko si namestimo okrog stegen in kolena z vsakim gibom rahlo odpiramo. V rokah držimo pilates žogo, katero ves čas stiskamo. V ležečem položaju s pokrčenimi koleni si žogo namestimo med kolena in jo ves čas stiskamo. Roki iztegnemo v predročenje in elastiko pulzirajoče vlečemo narazen. Leže na boku se upremo na komolec ali dlan in dvignemo boke. Zgornjo roko z vdihom iztegnemo proti stropu in z izdihom zasučemo trup navznoter. Gibanje ves čas izvajamo na levi strani. Leže na boku se opremo na komolec ali dlan in dvignemo boke. Zgornjo roko z vdihom iztegnemo proti stropu in z izdihom zasučemo trup navznoter. Gibanje ves čas izvajamo na desni strani.
Sklenjeno elastiko si namestimo okrog zapestja, komolci dvignemo predse, približno v višino ramen, roki pa razklenemo toliko, da je elastika ves čas napeta. Komolce iztegujemo in krčimo, pri čemer pazimo, da so komolci ves čas dvigneni in da je elastika napeta. Iz sedečega položaja se s trupom rahlo nagnemo nazaj. Sklenjeno elastiko si namestimo okrog stegen in koleno z vsakim gibom rahlo odpiramo. V rokah držimo pilates žogo, katero ves čas stiskamo. V ležečem položaju s pokrčenimi koleni si žogo namestimo med kolena in jo ves čas stiskamo. Roki iztegnemo v predročenje in elastiko pulzirajoče vlečemo narazen. Izleže na boku se upremo na komolec ali dlan in dvignemo boke. Zgornjo roko z vdihom iztegnemo proti stropu in z izdihom zasučemo trup navznoter. Gibanje ves čas izvajamo na levi strani. Se opremo na komolec ali dlan in dvignemo boke. Zgornjo roko z vdihom iztegnemo proti stropu in z izdihom zasučemo trup navznoter. Gibanje ves čas izvajamo na desni strani.
Sklenjeno elastiko si namestimo okrog zapestja, komolci dvignemo predse, približno v višino ramen, roki pa razklenemo toliko, da je elastika ves čas napeta. Komolca iztegujemo in krčimo, pri čemer pazimo, da so komolci ves čas dvigneni in da je elastika napeta. Sedečega položaja se s trupom rahlo nagnemo nazaj. Sklenjeno elastiko si namestimo okrog stegen in kolena z vsakim gibom rahlo odpiramo. V rokah držimo pilates žogo, katero ves čas stiskamo. V položaju s pokrčenimi koleni si žogo namestimo med kolena in jo ves čas stiskamo. Roki iztegnemo v predročenje in elastiko pulzirajoče vlečemo narazen. Izleže na boku se upremo na komolec ali tlan in dvignemo boke. Zgornjo roko z vdihom iztegnemo proti stropu in z izdihom zasučemo trup navznoter. Gibanje ves čas izvajamo na levi strani. Izleže na boku se upremo na komolec ali dlan in dvignemo boke. Zgornjo roko z vdihom iztegnemo proti stropu in z izdihom zasučemo trup navznoter. Gibanje ves čas izvajamo na desni strani. Thank you.
najbolj osnovnih jogijskih sekvenc vaj izvajamo v skladu s svojim dihom in svojimi zmožnostmi. Pri samih raztegih ne pretiravamo. Iz položaja na vseh štirih dvignemo boke proti stropu, prsni koš usmerimo proti kolenom, peti pa poskusimo potisniti proti tlom. V tem položaju lahko izmenično iztezamo in krčimo eno in drugo nogo. Iz položaja na vseh štirih prsni koš spustimo proti podlagi, pri čemer boke zadržimo visoko nad petami. Roki pokrčimo za glavo, pri čemer intenzivno raztegnemo mišice prsnega koša in ramenskega obroča. Iz položaja na vseh štirih se spustite na komolce, zadnjico pa se približate stopalom. Z eno roko podrsate diagonalno po tleh, kot da bi želeli odeti nit v iglo. Ponovite na drugi strani. Iz položaja na vseh štirih se spustite na komolce in roki čim bolj iztegnite. Z boki se približajte stopalom, pri čemer bodite pozorni, da sta koleni dovolj narazen, da lahko trup počiva na tleh. Mirno dihajte in se sprostite. Thank you.
Z redno vadbo bo tale razmak vedno manjši. Če vas zanimajo še ostale vadbe za mamice, sem pripravila kar 8 novih vadb na našem YouTube kanalu, na katerega se ne pozabite subscribe-at. Se gledamo!